You decide direction. You decide the way. Wish for far off places. Wish for a new day. Črna zastava z mrtvaško glavo je na svetovnih morjih predstavljala strah in trepet. Pri samem pogledu na njo je mnogim hrabrim pomorščakom zledenila kri, saj so pod to zastavo pluli gusarji. Iskajoč bogatstvo so v 17. stoletju horde gusarjev naredile Karibe nevarne. Španski osvajalci svojim ladjevjem niso bili v stanju narediti Južna morja varna. Anne Bonny je bila najbolj znana gusarka tega časa. Legenda pravi, da je bila tako nevarna, kot je bila lepa in da jo je ujel strašni gusar Črnobradec. Tako je bilo to takrat, spoštovane dame in gospodje. Gusarji, zaklad in bogatstvo Eldorada pa še naprej žive v knjigah, domišljiji naših otrok in v naših muzejih. Če boste prišli zopet naslednji teden, boste videli drugi del naše razstave. Lahko se boste čudili znanja s težki posodici. Dame in gospodje, pohitite, prosim. Telemanov muzej se kmalu zapira. Daj že, Max. Gremo v tot. Max! Max! Naredite še en krog, Henry. Potem v redu, lahko greste. Gospa. Alex, si videl Maxa? Fanta, sem! Kaj je bilo? Ne skrbite, to so gotovo samo podgane. Prosim, od kdaj imamo podgane? Morali bi me obvestiti, takoj ko so se pojavile. Fantje, kaj ne bi počasi spokali? Muzej bojo pravkar zaprli. Sprosti se, Kalifax. Niti koraka naprej, barabe. Ja, zelo smešno. Poslušajte, fantje, resnično bi morali kreniti. Nujno moram nekaj pojesti. Ste to videla? Za zlato posodo Montezume se je dolgo mislilo, da je ključ do azteškega bogatstva, a nikomor ni uspelo odkriti njene skrivnosti. Gremo, fantje. Če ne boste pohiteli, bomo tu prenočili. A vidita te nenavadne znake? Stavim, da je to neka šifra. Pozljivo, ljudje. Raj se ne dotikajte. Hej, premaknila se je. V redu, dovolj mi je. Jaz odhajam. Tej no, Kalifax. Preneha nas nervirati, no. Poslušaj, muzej se zapira, tu nimamo kaj iskati. Torej, zginimo. Kaj si naredil? Nič nisem naredil. Človek, kako srhljivo. Kaj se dogaja? Ne morem se premakniti. Primi me za roko, Kalifax. Primi me za roko, Kalifax. Ne! Hočem doma! Kje smo? Ne vem, ampak sigurno ne v muzeju. To je čudno. Najdeva Kalifaksa.
Kaj je bilo to? Kaj je bilo to? Slišala so je kot dete. Nič nisem slišal. Mislim, da sem predolgo na morju, Karlo. Prav imaš. To je odlična ideja, Juan. Naša lastna mala tovarna ruma. Dokler nas nekdo ne ulovi. Bueno. Hočeš probati? Amigo! To je prava ognjena voda. Dej že enkrat, Kalifax. To ni več smešno. Sem ti rekel, nekaj slišim. Prihaj iz shrambe tam spodaj. Kalifax, si tu zgoraj? Dej že, dovolj neumnosti. Dobar dan, mi iščemo našega prijatelja, Kalifaksa. Takšen mehen in nervozen. Ste ga videli? Oh, slepi potniki. Kapitan se bo zelo razveselil. Veličanstvo, poln skrbi gledam vaš zaskrbljen obraz. Prav imate, vse govori proti meni. Da, res je. Jaz, Arčimbaldo Don de la Cruz, stojim pred vami praznih rok, a ne dajte se preslepiti, ne prinašam vam poceni papirček zlata iz neke smešne gusarske skrinje, niti dragulje iz sultanove palače. Vse to je nevredno v primerjavi z zakladom, ki ga polagam pred vas. Kje je zaklad? Vas že slišim, kako sprašujete. Tu notri. Vaše visočanstvo, to je zaklad modrosti in izkušenj, ki sem ga upotil svojega obraza. Kako mi gre, Prado? Misliš, da ga bom prepričal? Če dovolite, ekscelenca, ne. Zakaj? Zakaj je kralj moral ravno mene izbrati, da najdem zaklad Eldorada? Saj vas ni izbral, ekscelenca. Prostovoljno ste se javili. Ako bi imel vsaj majhen košček zlata, da bi ga položil pred njegovo visokost. Kapitan, odkrili smo dva slepa potnika. Vrdite ju preko palube. Preveč sem otožen, da bi se z njima ubadal. Mimo grede, kapitan, seboj ste imeli to zlato posodo, jo lahko obdržim kot nagrado. Da, vzemite jo. Kaj? Zlata posodica? Pokaži. Pokažite mi jo. Izgleda kot zlato. Okusima po zlatu. Saj je zlato. Rešen sem, Prado. Draga visokost, dovolite mi, da to plemenito... Ekscelenca, če smem pripomniti... Ne prekinjaj me, Prado! Kaj ne vidiš, da se pogovarjam s kraljem? Ekscelenca, mislim, nisem prepričana. To, kar držite v roki, je mogoče ključ do Eldorada. Kaj si rekel? Pozorno poglejte. Zlata posodica. Napis. To bi lahko bila sled, ki nas bo pripeljala do zaklada. Prado, ti si genij. Bogatejši bom od kralja. Postal bom vladar celega vesolja. Da, zelo lepo. A postopoma, kaj ne da? Najprej bi se morali pogovoriti s slepimi potniki. Da, dobro razmišljaš. A pogledaj, o čem? O tem, kje so jo našli. Seveda. Bomo že izvlekli resnico iz njih. Odpelji me k njim. Alex, ta posodica je gotovo časovni stroj. Moramo jo dobiti nazaj in ugotoviti, kako deluje. Kot sedaj izgleda, smo obtičali tukaj. Kje je Kalifax? Slepi potniki, ekscelenca. Moji zlati fantje, kakšno dragoceno darilo ste mi prinesli? To ni darilo, to pripada nam. Da, o teh detajlih bomo kasneje. Povejte mi, kje ste jo našli? Ne povej mu, Max. V muzeju. Katerem muzeju? V Telemanovi ulici. Aha, Telemanovi.
Janovi ulici. Veste, kje je to? A, jaz sem Arčimbaldo, kot vidite po oznakah, admiral in svetovno znani raziskovalec. Seveda poznam te Telemanovo ulico. Kaj bolite, kotelički? Razpunite jadra in naprej, proti te Telemanovi ulici. Znebite se jih, ne rabimo jih več. Prijetno potovanje, dragi fantje. Seven seas. He's lean, he's a killing machine. Blackbeard, the devil of the seven seas. He's lean, he's a killing machine. Blackbeard, the devil of the seven seas. Lena, bedna tolpa ladijskih podgan, si dovolite me zmotiti med počitkom? V zraku lebdi smrad španskih psov. Vsi na karmo! Hej! Vi mehkušci iz zemeljske podgane, Šanti, kaj delaš? Če nas bodo sledili na to tugo, bodo odkrili na skriti otok. Španska galija je mogoče našla zaklad Eldorada. Oropali jih bomo in potopili. Ne, An je prepovedala. An, naše priljubljene gospodarice ni tukaj, kaj ne? Kapitan, na tej ladji se nekaj dogaja. Izgleda kot usmrtitev. Pri tem bi jim lahko pomagali. Pripravite se za napad. Pripelite mutanta. Dnevi emboni so šteti, stari. Ubil te bom, če odleti samo las z glave. In kaj zdaj? Pojma nimam. Umrli bomo, Max. Vem. Zato bi bilo dobro, da se česa spomniš. Lepi potniki. Edino, kar je še slabše od njih, so lenuhi. A na moji ladji ne bom trpel nobenih. Povejte mi, ko bo gotovo v posmrtitvah, dobim migreno. Gusari? Seveda, Prado, gusari. Prav tako bi imenoval te palčke. Gusari! Ne pretiravaj, saj sem ob tebi. Pravi prijatelj je vedno ob kolegu. Gusari! Nekaj časa bo trajalo, da bodo doumeli. Oproščam. Dobra pijača, Carlos.
Prav imaš, Juan. Počutim se, kot da se je v nas zaletela neka druga ladja. Seveda, Juan, natoči še malo. Ne morem, Carlos. O, zakaj ne? Ker vrč mi je padel, ko se je druga ladja zabila v nas. Zabila se je. To je zelo smešno. Zelo smešno. Hudobna ladja se je zabila v nas. Vseeno, kaj ne? Guzari! Okay. Imaš še dovolj notri. Še enkrat. Ogen, fantje, ogen. Oho, to je kapitan. Sem že pomislil, da imamo topove, ki govorijo. Dobro, ukaz je ukaz. Carlos, nečej sem se spomnil. Top je poln ruma, kaj ne da? Da. Kaj, ne misliš, da je to majčkano nevarno? Takšne majhne kroglice ruma pa ja ne morejo biti nevarne. Hola, amigo. Lep dan za jadranje, kaj ne? Beživa, Prado! Ni zakaj, sedaj pa moram najti to posodico. To je konec. Prado, pripravi moj poslednji govor. Zberite se, ekscelence, imamo posodico. Zgrabila bomo čon za reševanje. Izginila. Ne, nikoli, moramo stati na svoji ladji in s posadko. Za koga pa me imaš? Za Revo? Ja. No, dobro, pregovoril si me. Greva. Borite se še naprej, ljudje. Ne predajte se, vaš kapitan bo ostal z vami. Tipično. Kolikokrat sem vam govoril, tisti, ki si sposodi čovan, ga mora vrniti, tako da... Ekscelenca! To je usoda, Prado. Ustvarjena sta eden za drugega. Don Archimbaldo! Hudiča! Ha ha ha!
Adios! Hasta luego! O, oh, Prado, tukaj si! Zapustili ste me, ekscelenca, in prepustili tej grozni pošasti. O, ni tako! Ravno sem te hotel pobrati. Kakšen lažnivec! To je naša ladja. Razen tega pa se pravkar potaplja. Vzemite zlato in bežimo. Glejte, kapitan. Zlato? Fantastično. Uživajte v tem prizoru, ljudje. Preiščite ostanek ladje. Smo, kapitane, nič ni ostalo. Riskirali smo svoje življenje zaradi nekaj bednih zlatnikov. Utihni, Šanti, ali pa ti bom odrezal jezik. Kaj je ta tu izgubil? On je Španec. On mi je rešil življenje. Potem je neumni Španec. Kako se imenuješ, Poba? Alex. Torej, Alex, kot nagrado za tvoje junaštvo ti bom vrnil ladjo in ti dal svojega krmarja. V zameno za to tukaj. Pošli mi kartico z morskega dna, Šanti. Tako, sedaj pa bomo poskrbeli za žensko Anboni. Počasneje veslaj, Juan. Počasen si, Carlos. Vezlati moraš hitreje. Si, se veslam, amigo. Neverjetno. Mornari, ki ne znajo veslati. Na pomoč! Tonemo! Super, samo to smo še potrebovali. Se lahko vkrcamo na ladjo. No dobro, a hitro. Moramo še po moje prijatelje. Hvala, resnično hvala. Vse v redu, ekscelenca? Malce sem moker, Prado, drugače sem pa v redu. Prevzel bom. Juan, Carlos, usmerite nas proti Španiji. Ne, pojdimo proti ladji. Vidiš tole tukaj? To ni karnevalski kostum. To pomeni, jaz sem kapitan in dela se, kar ukažem. Ja? Je. Yeah. Boleče mi je to omeniti, a tvoji prijatelji so zdaj ujetniki. Črnobratca in okolikor ne boš, potem vam nihče ne bo mogel pomagati. Španija ti bo všeč, tam je lepo. Vidiš, paeljo. Oh, veselim se z Španije. Plaže so tam prelepe. Glavo po konci, fant. Smo vsaj preživeli. Kaj pa je z mojimi prijatelji in zlato posodico? Brez nje se nikoli ne bomo vrnili domov. Najprej morava priti do Tortuge. Tam se bova odločila, kako naprej. Tortuga? Kje je to? To je naš skrivnostni otok. Če bomo nadaljevali s tem tempom, bomo tam čez par dni. Ah, super. Hej, lahko tole malce primeš, Šanti. Kaj nameravaš? Bo že videl. In kaj šele ženske? Pravim vam, neverjetno. Tako elegantne, temperamentne. Prado, niti treba gledati tako jezno. Ti si mi še vedno najvažnejši. Opa, pazite, kje pljujete, ve, slepe miši. Rekl sem vam naravnost in zatem, zavij levo. To je bilo predvčerajšnjim, ekscelenca. Neumna opravičila. Ubogajte moje ukaze. To je upor. Greva, močno se drži. Na Tortugo se gre v tisti smeri. Okej, zavijam. Ni slabo, kaj? Si v redu, Šanti? Ne vem, fant, zaprl sem oči. Morava čez te stene. Pet!
ji skozi. Verjemi mi, to sem napravil že tisočkrat. Wow, wow. Oh. Prijatelj, dobrodošel v Tortugo. Blackbeardova ladja. To pomeni, da se je že vrnil. Moramo pozoriti en. Lahko bi bila v nevarnosti. An? Vodi ta otok. Hrabro kot levinja. Poglej si malce naokoli. Najdeva se pozneje. Tam čez, v gostilni. Hudiča? Ej, za teboj, pazi! Ja sem Ann Bonny. Kako ti je ime, fant? Alex! Jaz sem Ann Bonny. Poznam te. Ann! Posod sem te iskal. Kaj se je zgodilo? Eden od črnebradovih ljudi. Ta fant mi je rešil življenje. To mu počasi postaja navada. Tudi mene je rešil. Ann, poslušaj, govoriti moram s tabo. Kasneje. Najprej moram poskrbeti za to baradbo. Pridi. Pojdi gor. Mir, mir. Pridem, kuža. Na, mali, nabavi si kaj za pod zob. Črni Peter. Ne, to je sedem. Karte morajo biti iste. Če bi vrgel štiri, bi bil to Črni Peter. Štirica pa ja. Razumem, sedaj sem dojel. Črni Peter! Rekel si, da je Črni Peter, ko vržem štirico. Ampak samo, če je štirica spodaj. Kaj pa je to tule? Ne morem verjeti. Zdi se, da se tu igra neka nova igra. Kalifaks je, moj prijatelj. Kalifaks. Hej, Kalifaks. Hej, Alex. Živo, prijatelj. Kako si? Kje je Max? Dolga zgodba. Bili smo na neki ladji, pa je prišlo do pokola. V glavnem, barka je potonila in od takrat ga nisem več videl. Gotovo, v redu. V to sem prepričan. Res sem vesel, da te vidim. Ej. Jaz tudi. Da, tole je Shanti. Shanti, Kalifaks. Kalifaks, Shanti. Ej, mali, boš kartal ali poljubljal vse v gostilni? Igrajmo. Oh,
pustil, praded. Srečno, stari prijatelji. Potem mu jih vrnem. Moramo malce pokazati. Čelti! Posoda! Mislil sem, da sem se te končno rešil. Posodo ima. Moramo mu jo vzeti. Prepusti to meni. Samo se deluj. Sredi igre smo. Se želiš priključiti? Izleči meč, stari. Rešiva to zavedno. Pusti ga, Šanti. Boji se, da bo izgubil. To je. Jaz nikoli ne izgubljam, mali. Ha? Potem pa igrejva za posodico. Kaj je tu smešnega? Če vedno zmaguješ, kaj lahko zgubiš? Ej, tiho, Aleks. Če noče igrati, potem naj ne igra. Ne postavlja gospoda v neprijeten položaj. Mešaj in deli čeru. Jasno, z veseljem. Trni Peter! Mislim, da je tole moje. Mene ne bo nihče od 15, prijatelj. Če se želiš z njim boriti, boš moral najprej mene. Z veseljem. Črni bradec? Oprosti temu norcu. Slabo obnašanje nadomešča svojo neumnostjo. Dobro, da ste tu, milady. Pravkar sem odkril bando prevarantov pri kartah. Res? Kaj obstaja nekdo, ki bolje vara pri kartah od tebe? Utihnite! Videl sem vas na španski galeji. Na kateri galeji? Črni bradec si zopet ropal. Če sem, kaj potem? To je v nasprotju z mojim ukazom. Tvoj pohlep nas bo vse uničil. Sedaj bomo imeli Špance za vratom. Če ne danes, pa jutri. Ja, in kaj potem? Bomo že pokazali tem požiralcem vliv. Mi! Jaz sem pravnomočna vladarica otoka, ti smrdljiva ribja glava. To je bilo nekoč, madam. Brez skrbi, fantje. Ga bo že obvladala. Veselilo me je, da sem te spoznal, princeza. A s tem preneha tvoja vladavina. Prevečkrat si me prevaral. Jutri s sončnim vzhodom bo črni bradec pregnan s tortuge. In da me ne poskušaš več prevarati. Vrnil se bom. To ni zadnjič, da se vidimo. A? Da, ti kar sanjaj, črnobradec. Tako, to je rešeno, imamo posodico. Sedaj moramo le še najti Maksa. Kaj je? Ta otok je bil dolgo dom. Sedaj tu nismo več varni. Vidimo se kasneje, fantje. Hej. Vse v redu, Aleks?
Seveda. Pa ti? Rada imam ta otok. Kaj misliš, bom še kdaj našla kaj podobnega? Mogoče boš našla celo boljšega. Tom, Alex, le to hočem. Dala bi vse zlato Karibov, da bi našla kraj, ki mi pripada in na katerem bi bila svobodna. Gotovo ga boš našla. Misliš, prihodnost je preračunana igrača, ki odkriva karte, ko jo prepozno. Nekaj te muči, kaj ne? Daj, mali, povej. Jaz poznam tvojo prihodnost, Tan. Mojo prihodnost, da? Le odkje, mali? Bil sem tam. Tja spadam. Prihajam iz nekega drugega časa. Res? In kakšno je življenje na otoku prihodnosti? Kaj obstajajo leteče gusarske ladje? Pozabi. Hej, stoj! Res imaš bujno domišljijo, Tamao. Nisem nikakršen Tamao. In to ni domišljija. Hočem te opozoriti. Postala bo žrtev Blackbeardove roke. Poslušaj, ne vem, kdo si in odkot prihajaš, a nikoli več me ne poskušaj prestrašiti s takšnimi prerokbami. Moške sem že za manjše stvari obešala na glavni jambor. Nisem te hotel prestrašiti. Hotel sem te le zaščititi. In nisem Tamao. Obkrožen sem z neumneži. Ti kartografi nimajo pojma. Obrnite karto, ekscelenca. Narobe obrnjena. Tako je še slabše. Dajmo, fantje. Kje ste? Pregnan z lastnega otoka. Ženska me je pregnala. Mogoče sem malce prestar za vse to. Mogoče je čas, da se umirim in se lotim nekega poštenega posla. Kaj to govorim? Jaz sem Črnobradec, najmočnejši in najstrašnejši gusar na sedmih morjih. Tortuga bo moja. Rabim le dober načrt. In malo sreče. Hej, poglejte! Ladja prihaja! Kdo je to? Guzari! O, ne! Ne zopet! Dvignite belo zastavo! A? Ostali so se že predali. Ha, rive! Kdo je? Črnobradec. V čovnu. Vesla. Sprašujem se, kaj hoče. Pazljivo, ekscelenca, to bi lahko bila past. So moji prijatelji z njim? Ne. A, mogoče je posodica. Don de la Cruz, vaš pokorni služabnik kleči pred vami v prahu. Ne verjeni mu niti besede, potopil nam je ladjo. Vrzite ga preko palube! Čakajte, spoštovani Don. Takrat sem vas napadel po ukazu Ann Bonny. Ona je hotela vašo smrt, a tega nisem mogel storiti. Prosim te. Oči se mi solzijo. Preiščite mu čovn in mi prinesite posodico. Kakšno posodico? Mislite tisto zlato? Ni pri meni. Ne šalim se. Aha, nimate je. Ne, tudi vem, kje je. Veste tudi, kje so moji prijatelji? Utihni, to je poslovno. Don Črnobradec, oprostite za ta nesrečni pripetljaj. Včerajšnji sneg, vaša ekscelenca. Kako, prosim? Sneg? Kje je tu? Razumem. Torej, smer Tortuga? Zakaj? Kaj se tam nahaja posodica? Zakaj se tako zanimate za to posodico? Jaz sem prvi vprašal. Da, posodica se nahaja tam. Sedaj ste pa vi na vrsti. Kaj vas na njej toliko privlači? Ja, to je darilo za mojo družico. Imate obletnico? Srebrno poroko. Sedaj imam dovolj neumnosti. Srečnih 25 let je minilo, odkar sva se zadnjič pogovarjala.
Črnobradec, kje sta moja prijatelja? Na tortugi sta ujeta in muči ju strašna gusarica Ann Bonny. Torej, kaj še čakamo? Otok je obkrožen z nevarnimi črmi. Mislim, da bom moral jaz prevzeti poveljstvo. Aha! Želite mi ukrasti ladjo in zase zadržati posodico in zaklad Eldorada? Eldorado? Da! Eldorada! Hočete reči, da je posodica ključ za Eldorado? Mislim seveda El Paso, kaj ne, ekscelenca? Na prelepo majhno restauracijo, v kateri strežajo izvrstne tortilje. Seveda, Prado, a pustimo sedaj to, usmerite jadra k tortugi! Darilo imam zate. Pozneje, sedaj nimam časa. Se ne bo dolgo trajalo. Ti ne sprejmeš nekaj, ne, Tamal? Ne. In kolikokrat ti moram še povedati, jaz nisem Tamal. Ok, fantje. Neptunova brada. Kaj je to? Samo glej. Dej, sedaj. Pripravljeni smo. Dej, všeč ti bo. Sto brancinov, to resnično leti. Ti, Tamal, odkud prihajaš? Sem ti že povedal. Z enega drugega časa. Spodaj so Španci. Izdali so me. Oprosti, smem? Hej, vrni mi jo, rabim jo. Niti najmanj toliko, kolikor jo potrebujem jaz. Vrdi ga ven, takoj. Max, hej! Si videl moje prijatelje? A si, odšli so tja. Ste videli zlato posodico? Ne še. Točno vedel. Ugrabil si me s to hudičevo napravo, da bi pomagal svojim španskim prijateljem. Ne, to ni res. Prisežem, Ann. Nisem vedel, da se bodo tu pojavili. Izdajalec! Primi me za roko. Rajši umrem. Kakšne neumnosti se gredo tukaj.
Dogovor Španci? Kako nizko bo še padel Črni bradec? Užalila je špansko krono, dal jo bom obglavit. Njena glava pripada meni. A ne pripada nikomor, smrtljiva, pokvarjena piranja. Aleks, Aleks, sej to si ti. To je torej tvoj prijatelj, ti španski gnoj? Seveda, a jaz nisem... Gremo za rešetke, ženska. Ti pa tudi, žabec. Neumneš, Max. Kaj si naredil? Dogovorili smo se, Archimbaldo. Zakaj jih zapirate? Archimbaldo? Archimbaldo? Joj, fantastično, kako se samo sveti. Hudičev čudež, kako to dela? Tale Max bi nam lahko pomagal. Ne delaj tega, Prado. Ekscelenca, kako dolgo rabi Črnobradec, da ugotovi, kaj resnično pomeni posodica? Črnobradec je neumnež. Nikoli ne bo dojel, da je ona ključ do Eldorada. Enkrat ste se skoraj izdali, kaj če komu drugemu izleti. Nobeden ni tako neumen, Prado. Naredi mi uslugo in vsaj enkrat v življenju ne izgubljal živcem. Torej je stvar resnična. Postal bom bogat. Veš kaj, Carlos, lahko bi vse to dalo steklenice in obogatela. Lahko ja, Juan, si, si. Na drugi strani pa bi vse to enostavno sama popila. Dobar večer, amigos. O, veliki Don Max. Čemu se lahko zahvaliva? Nisem mogel spati. Mislil sem, da bom naredil krok in pogledal, kako so moji stari tovariši Carlos in Juan. Verjemi mi že enkrat. Jaz sem tvoj prijatelj. In Max tudi. Nikoli nas ne bi izdal. Da? Poglej malce tja čez. Si, si. Takoj se vrnem, pa vama pokažem. Ja, v redu. Okay. Živjo ljudje. Kaj to pomeni, živjo ljudje? Zaradi tebe bomo umrli. Psst, ne tako glasno. Kalifax, potrebujem tvoje karte. Super. Za eno nogo smo v grobu, gospod bi riskiral igrico, se kartal. Kaj pa pričakujete od izdajalca? Jaz nisem izdajalec. Mi daš karte? Okej, fantje, pričnimo. Tu je ena igra s kartami, ki se imenuje Črni Peter, jasno? Potrebujete dve isti karti. Prav, no problemo. Mislite, da bodo nasedli? Max, to zrihto, boš videla. Dobro, zdaj poizkusite sama. Črni Peter! Sej to je enostavno, to je kot neka otroška igra. Točno. A pravi moški jo igrajo z zaprtimi očmi. Resnično? Hočete poizkusiti? Ja, seveda. Deva, probajva, deva. Mi poskusimo. Zavezal vama bom oči, da ne bi goljufala. Dobra ideja. Ena boljših. V redu, zdaj lahko pričnemo. Pa brez goljufij. Črni Peter! Prekleto, nisem videl. Črni Peter! Spet nisem videl. In še enkrat, Črni Peter! Golfaš! Hej! In še enkrat, Črni Peter! Spet golfaš, videl sem. Kako? Mislil sem, da imaš zavezane oči. Res, ja. Črni Peter. Pusti me! Odkrij mi skrivnost posodice, ali pa ti bom čisto počasi prerezal vrat. Še vedno nisem odkril. Lažeš.
pohiti, ostali že čakajo. Tukaj so! Skoči, Max! Pohiti! Okej, imamo te. To je bilo pa na knapke, ne, Šanti? Šanti? Kje je on? Mislila sem, da je s tabo. O, ne! Mislil si, da se mi lahko upreš, starec? Kaj misliš, kako sem uspel tako ustariti? Ne, prosim te, rotim te, ne naredi tega, Šanti. Naredil bom vse, kar veliš. Imaj milost za mene. Veš kaj, Blackbeard, ni se vredno potruditi za tebe. Ne! Ne! Šanti! Šanti! Pazi! Za tabo! Ne! Ubil ga je. Črnobradec ga je ubil. Moramo k njemu! Prepozno je. A moramo! On je bil tudi moj prijatelj. Bil je moj oče. To mi bo plačal. Črni bradec mora plačati. Ni še končano, Anboni. Še vedno imava neporavnane račune. Ne bodite smej, posodica, ekscelenca, izginila je. In tudi ladja. Ladja, ne boni. Ne ponavljaj vsega. Pa kaj si ti, papiga? Raje mi povej, kaj naj sedaj naredim, Prado, hitro. Kaj mislite, moramo storiti? Za njimi, seveda. Zelo dobro, Prado, učiš se. Vsi ljudje na palubo, vsi ljudje na palubo. Ekscelenca? Pa kaj je sedaj? Pripravljam se na bitko, Prado, kaj hočeš? Kaj, ne mislite, vsi ljudje na palubo? Ne govori mi, kako se komandira ladjo, jaz sem admiral. Ekscelenca, pižama ni najbolj primerna bojna obleka. Če smem pripomniti. Si končno odkril, kako deluje? Skoraj. Obstajajo tri možnosti. Poglej, ko se to in to da v eno vrsto, izgleda kot lobanja. Mogoče je to pot do zlata. Mogoče? Nisem prepričan. Kaj pa te hudičevi rogovi? Ali pa je past? Tudi to je lahko past. Ali pa pot do zlata. Super. Kakšna pa je tretja možnost? Nisem prepričan. Zgleda kot krog. Mogoče ne pomeni ničesar. Z drugimi besedami? Nimaš pojma, a? Hej, sej se trudim. Daj mi mir. Nisem vedel, da je to tvoj oče. Vzel me je na morje, še preden sem shodila. Vse, kar znam, sem se naučila od njega. Kaj se je zgodilo s tvojo mamo? Umrla je. To mu je zlomilo srce. Rekel mi je, da sem mu jaz vse na svetu. Edina želja mu je bila dom za naju. In tako sta našla Tortugo? In sedaj sem izgubila oboje. No, dobro. A če Max ugotovi, kako deluje posodica, lahko najdemo pot do Eldorada. Hej, Max, kako gre? Pozabi, Alex. Pojma nima. Hej! To ni fair, fantje. Trudim se.
Jadra na krmi! Arčimbaldo! Tam spredaj, poglejte! Kaj je sedaj to? Naša največja nočna mora, iz katere se nikoli ne zbudiš. Grob mornarjev. Moramo se obrniti in boriti. Pripravite se za pokol. Zakaj ne probamo uiti v megli? Si znorel? Uprli se jim bomo. Ogen! Ekscelenca, mislite na posodico? Ogen! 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 Pričnite z ognjem! Če potopimo gucarje, bomo zavedno izgubili posodico. Prenehajte, idioti, stop! Ups! Kot ognja 60 stopinj, oddaljeno 400 metrov. Streljajte! Moj bog! On me strelja nazaj! To se včasih dogaja v bitkah, ekscelenca. Ogen! Ogen! Ne prenehajte, nesposobniži! Ne prenehajte z ognjem, nesposobniži! Odgovorite z ognjem! Ta prekleti španec ne more se kosati z njo. Prepametna je zanj. 30 stopinj, oddaljeno 400. Ogen! Prado, potrebujemo pomoč. Kje je Črnobradec? Črnobradec se je vrnil nazaj na otok, ekscelenca. Gusarji so kot ženske. Nikoli jih ni, ko jih rabiš, in zmeraj, ko jih ne. Oddaljenost 350. Kot 60 stopinj. Črnobradec, prijatelj moj. Odličen dan za borbo, ekscelenca. Lahko prevzamem. Seveda, končno. Dva zadetka, še par takšnih in... Sveta topovska cev, to pa je bilo blizu. Črni bradec, kako se je on naenkrat narisal? Oddaljenost 350, topovi 6 do 10, ogen! Želiš pokol, črni bradec? Drži se dobro. Tukaj se najboljše vidi bitko, Juan. Tam spode se vedno pred tamo najde nekdo z velikim klobukom. Živeli, Carlos. Živeli, Juan. Ta stvar je pa dobra. Ja, res se čuti. Zmagujemo. Številka 3, ogen. Številka 12, ogen. Rabimo še smodnika, kapitan. Pa pojdite dol po še. Vsak trenutek se bodo predali in potem bo zlata posodica moja. An, moramo jim pobegniti v megli. Na grobu mornarjev? Rajši umrem tukaj. A tam notri imamo vsaj majhno možnost. Nimamo več smodnika, gospa. Mi smo neoboroženi. Obrni krmilo. Držite smer proti megli. Čakajte. Ne, beži. Pripravite ogen. Pripravite ogen. Je že konec. Smo zmagali.
Gre proti megli. Sledite ga, Laji. Ste znoreli, kaj delate? Poslušaj, mencavi španski šmoran. Ženska ima fante. Fantje imajo posodico. In ta posodica je ključ do Eldorado. In mi bomo sedaj upluli notri in jo vzeli. Jasno? Da. Dobro, ni problema. Odličen načrt. Pripravi se, Prado, umrli bomo. Slišal sem. Ne delajte slone iz tega. Prekletstvo. Kje je ta ženska? Rabim samo en strel. Juan, skoraj je prazna. Imam želo. Hasta la vista, baby. Bilo nam je lepo. Tam je, v dometu. Pripravite se za ogenj. Veš kaj, Juan? Včasih se mi zdi, da preveč piješ. Ja, vem, to sem podedoval po mami. Na zdraviva, Juan. Tvoji mami. Na mojo mamo. Veš kaj, Juan? Ta stvar se pa hudičevo čuti. Veš, Carlos, nenadoma se mi zdi, da je morje tako blizu. Plima, Juan! Mislim, da prihaja plima! Kje so? Pred sekundo so bili še za nami, zdaj pa so nenadoma izginili. Saj je vse eno, kje so. Važno, da smo se jih znebili. Obrnite se! Moramo hitro najti izhod od tu. Ekscelenca, ekscelenca, kje ste? Odgovorite mi. O, prosim, odgovorite mi, ekscelenca. Ekscelenca? Si, jaz sem, hvala nebesom. Ja, jaz sem. Hvala nebesom, bilo je grozno, Prado. Tako hladno in mokro in mračno. In nisem vedel, kje se nahajam. Klical sem te, se nisi javljal. Nisem te mogel najti, Prado. Mislil sem si, da si... Dobro je, ekscelenca, da sem poleg vas. Vse bo spet dobro. Ali kaj vidiš? Nič. Kako ne vemo, da je to izhod? Ne moremo vedeti. Celo kompas ne dela. Alex, strah me je. Le mirno, Kalifax. Vse bo še v redu. Lobanja ali hudičevi rogovi? Vprašanje je, kaj je past. Čakaj malo. To ni navadna lobanja. To je mrtvaška lobanja s prekriženimi kostmi. Črna sestava. Hej, fantje, oprostite, mislim da... Smem? Hej! Samo korak naprej in bo postala hrana za morske pse. Ti, tam, kako to funkcionira? Ne povej mu, Max! Nič mu ne povej, Max. Poznam tega hudobneža. Ne misli resno. Hitreje, mali, pohiti. Okej. Obrneš tale prstan do tu in postaviš tu v isto vrsto s tem tu. Dela, to dela, vse bo moje, zlato Eldorada bo moje. To!
Ljubico. Oj, oj. Nikoli še nisem videl. Kaj se je zgodilo? Kaj se je zgodilo? Stavil sem na to, da je mrtvaška glava past. To bi si gotovo izbral, gusar. In kako nas bo to odpeljalo domov? Domov? Ne pride v poštev. Sedaj nadaljujemo Eldorado. Obstajate še dve možnosti. Krog ali hudičevi rogovi? Mislim sem, da krog nič ne pomeni. Rekel sem, da mogoče nič ne pomeni. Predlagam, da poizkusimo s hudičevimi rogovi. Kaj pa je, če to past? Kalifax, saj enkrat v življenju ne nergaj. Tam spredaj se nekaj vidi. Grebeni, nasedli bomo, ostro levo. Tam čez, še en. Ni možnosti, da uspemo. Ostro desno. Ne, plujte prav čez to. Si znorel? Verjemi mi, enostavno bomo šli po sredini. Držite smer. Hudiček, le kako je uspel. Hej, Max, resnično si uspel. Samo poglej. Resnično smo uspeli. Wow. Sedaj moramo samo najti zlato. Zakaj? Z vsem zlatom Karibov se ne da kupiti takega mesta. Dom, Alex. Kraj, ki mi pripada in kjer bom lahko živela v miru. To je vse, kar si želim. Kaj je potem s krogom? Nimam pojma. Tudi jaz sem na to pomislil. Verjetno nič. Oj, oj. Kaj je spet? Primi me za roko, Kalifax. Hitro! Kaj? Krog, tretji simbol. Kaj se zgodi, ko hodiš v krogu? Vrni se na začetek. Alex, pridi sem, hitro! Kaj je? Posodica, odpeljala nas bo domov. Se hecaš, se smo šele prišli. Čas je za slovo, Tamal. Ej, sem ti že povedal, jaz nisem... Vem. Lahko bi skupaj vladali otoku, An. Ti in jaz. Kaj ne bi bilo to odlično? Da, bilo bi. A nočem vas ločiti. Vi trije spadate skupaj. Svojih prijateljev ne smeš sedaj pustiti na cedilu. A jaz nočem iti. Ti ne spadaš sem, Alex. Alex, daj! Daj, pridi takoj sem! Nikoli te ne bom pozabil. V nasprotnem primeru bi ti prerezala vrat. Hej, pridi sem ti. Zmešal se mi bo zaradi njega. Meni govoriš. Daj že enkrat. Okej, prihajam. Umirjeno, fantje. Z Bogom, An. Z Bogom, prijatelji. Se vidimo. Prišlo je od tu not, se mi zdi. Bodite previdni, Henry. Lahko bi bilo nevarno. Čuvaj! Povem, da nas bodo spet ujeli. Ljubi Bog! Ja, napačna vrata. Oprostite, izgubili smo se. Ja. Nasvidenje. Tako je. Nasvidenje. Čakajte malo. Mislim, da imate še nekaj našega. Posodica nevarna je. Tedaj vas lahko odpelje daleč. Kakšno domišljijo imate. Gledate preveč filmov, če se mene vpraša. Upam, da bodo pazljivi.
Če pridete zopet naslednji teden, si jo lahko natančneje ogledate. To kill the past,
We can rise up into heaven or face the fires of hell. But this life that we are living, we've tried to live it well. Things in and of themselves are fine, just the stuff inside your mind. What you think, what you do, and know is true. If you never move, you will never stretch. When we are on our way, they will never catch us. Things never gonna make you rich, you can eat them if you try. And what's left when you're through isn't something you can buy. Some will win, others won't, and if you should fail, everyone will know that you are the one who learned to say. And we can fly away.